Pred nami vljudno pozdravljam naše današnje cenjene goste, uvodne govornike, in sicer magistra Andreja Širclja, ministra za finance, magistra Boštjana Vasleta, guvernerja Banke Slovenije, gospoda Tonija de Temermana, visokega predstavnika Evropske komisije, in gospoda Blaža Brodnjaka, predsednika nadzornega sveta Združenja in pa predsednika uprave Nove Ljubljanske banke. Lepo pozdravljeni tudi vsi predavatelji in udeleženci okroglih miz, predstavniki drugih državnih organov, interesnih združenj, predstavniki iz drugih bančnih sistemov in gospodarstva in predstavniki družbe. Preden se posvetimo temam letošnje konference, mi dovolite, da vašo pozornost za trenutek usmerim na bančni vestnik. Edino slovensko strokovno revijo z področja bančništva in financ, ki je svojo letno mednarodno novembrsko številko tudi vsebinsko vedno pomembna vsako leto konference in je brezplačno dostopna na spletni strani združenja in letos obeležuje pomemben jubilej. Bilo je namreč 70 let od izdaje prve številke. Bančni vestnik je edina slovenska strokovna revija z področja bančništva in financ, in od začetka do danes pa se spremenili tako njena oblika kot vsebina. Čeprav je pri prebiranju objav preteklih desetletij moče razbrati, da nekatere vsebine bančnega poslovanja postajajo tako rekoč aktualne večne. Strokovne vsebine bančnega vestnika naslavljajo vse aktualne spremembe in razvoj vsakega času in pripomorejo k ohranjanju častitljive 200-letne tradicije slovenskega bančništva, prispevajo k njegovemu razvoju in prihodnosti. Ob tem jubileju, ki so ga praznovali lani 200 let slovenskega bančništva, je pod okriljem NLB nastal in odprl vrata skupaj bančništva v Akvarium, ki predstavlja to našo bogato dediščino na slovenskem od 1820 do danes in ob tej priložnosti ponovno vabljeni k ogledu te naše bogate bančne dediščine. Strokovna revija Bančni vestnik ne le v tradicionalni pisani obliki, ampak tudi v današnji digitalni obliki revije, bralce se najprej pozdravi z naslovnicami, ki naj bi bile odsev in izraz v njem objavljenih vsebin. Zato smo se ob tem častitljivem jubileju revije odločili le tej priložiti tudi katalog njenih naslovnic, ki so bralce spremljale zadnjih 25 let in obeležiti s tem tudi 25 let sodelovanja z oblikovalcem gospodom Edijem Berkom, ki je s svojimi uskrivimi in včasih tudi nekoliko izzivalnimi idejami povezoval te strokovne vsebine revije s časom, okoljem in družbenimi spremembami ter z izjemno oblikovalsko estetiko in izdelavo naslovnice slovenske strokovne revije s področja bančništva in financ, prejel tudi nacionalna in mednarodna priznanja in nagrade za oblikovanje in s tem tudi oblikovno doprineslo k mednarodni prepoznavnosti naše strokovne revije. Tudi letošnji znak 70 let bančnega vestnika, ki ga lahko vidite na vsaki letošnji številki bančnega vestnika, se je uvrstil v selekcijo in na mednarodno razstavo grafičnega oblikovanja Pol 2021 Design Biennale. Na letošnji konferenci smo zato načrtovali tudi razstavo ožjega izbora naslovnic, ki pa jo bomo zaradi potrebne spremembe izvedbe na virtualni način prikazali ob prvi možni priložnosti, vas pa vabimo k pregledu manjšega izbora naslovnic v elektronski obliki v odmori današnje konference. Ob tej 70-letnici strokovne revije Bančni vestnik zahvala članicam združenja za podporo, enako tudi Banki Slovenije, in pa odgovorni urednici revije Mateji Lahni Vesel in vsem prejšnjim urednikom, sedanjim in prejšnjim članom uredniškega odbora, ki bdijo nad strokovnostjo in aktualnostjo vsebin in pa seveda vsem avtorskim urednikom. Letošnja vsebina mednarodne številke bančnega vestnika in tudi konferenca je posvečena temu, koga bank predstavlja strateško vsebno gospodarstvo. Pandemija je pospešila in postavila v ospredje kar nekaj dolgoročnih trendov, ki smo jih bili priča tisoč pred izbruhom pandemije, predvsem v vplivu hitrega razvoja tehnologije in digitalizacije na poslovne procese in življenja, hkrati pa tudi o zaveščanju pomembnosti in pa priložnosti pospešitve prehoda na investicije, ki zagotavljajo gospodarsko okrevanje in rast na okoljsko, družbeno in upravljalsko dolgoročen in vzdržen način.
Podnebne spremembe predstavljajo velike izzive za svetovno gospodarstvo in finančni sistem, kar ima posledice za strukturo gospodarskih dejavnosti, varnostno trdnost finančnih inštitucij in širše stabilnost finančnih sistemov. Posledice podnebnih sprememb lahko učinkovito obravnavamo in spreminjamo le v sodelovanju globalnega, evropskega, nacionalnega ukrepanja in pa skupnega ukrepanja oblasti, gospodarstva in finančnih sistemov. Slovenski bančni sistem se je v pandemiji odzval izjemno hitro in učinkovito in likvidno učinkovito podprl gospodarstvo in prebivalce ob pomembnih podpori državnih ukrepov, je pa tudi odlično pripravljen s financiranjem podpre in investicije postpandemičnega okrevanja in že zelo, zelo dolgo zavezan k spodbujanju okoljsko dolgoročno vzdržni in pa družbeno in socialsko odgovornih politik. Zato je cilj današnje konference razprava o priložnostih post-covid gospodarskega okrevanja, temelječega na obsežnih evropskih in nacionalnih paketih in programih, ki naj bi podprli okoljsko in družbeno odgovorne in trajnostne projekte, in z različnih zornih kotov oceniti evropski, še posebej pa tudi nacionalni program okrevanja, predvsem v luči ocene ESG potencijala in priložnosti slovenskega gospodarstva, hkrati pa nasloviti tudi vprašanje, kako visoko na lestvici prioritet je le ta pri prebivalcih in lokalnih skupnostih ter podjetjih, ne nazadnje pa tudi, kako lahko bančni sektor spodbuja investicije v projekte z ESG elementi. In sedaj k odgovoritvenemu nagovoru današnje konference vabim gospoda Blaža Brodnjaka, predsednika nadzornega sveta združenja in predsednika uprave naše največje regionalno najbolj vidne banke. Izvolite. Najlepši sta. Hvala, Stanka. Dobrodošli tako v bančnih dnevu. Nažalost, s tem formatom iskrene čestitke vsem bančnicam in bančnikom, ki so kadarkoli so ustvarili bančni prostor, odkrivanje kreditnih svetnikov in predvsem 200 letnih slovenskega bančništva, ki smo nažalost praznovali tudi na daljavo. Kljub temu vse vabim, tisti, ki so niti še niste si ogledali muzeja, da si ga res ogledate. Je na neustrednem prostoru muzeja na zanimiv način ponazorjena, bi tudi slovenska zgodovina, ne samo zgodovina bančništva. In tisti, ki še niste slišali, v Ljubljani je pravzaprav ena druga hranilnica na področju Habsburške monarhije, zaradi jasne na Dunaju. Se pravi, imamo res bogato tradicijo bančništva, in smo preživeli vse države in vse valute do danes. In nekateri smo napovedovali pred 30 leti, da bomo izginili, pa bomo čez 30 let še kar smo in še močnejši. Jaz sem vidim dodal veliko s tem, kar je Stanka povedala za uvod, te teme so zelo splošno prisotne. Jaz bi pa tudi s tem dodal, da se ne moremo pogovarjati samo o izhodu iz te krize, ker smo v naslednjih 100 letih po 30. Ne? Dajmo se pogovarjati o ravno vizije in dajmo se pogovarjati o tem, kaj se Slovenija želimo biti in postati. Danes imamo spet, nažalost, format, kjer bomo trije ključni podsistemi banke, vlada in pa centralna banka nagovarjali in nas vse skupaj v 10 minutih govoriš, ne? Na okrogih mizah bom pa bolj manj sam. In to seveda ni pop. Jaz zelo veliko javno govorim, vem, da sem s tem vrlo iz obreh, ampak na dan način Slovenke in Slovenci ne bomo vse države razpredali naprej. Ne bomo. Čas je, da se ozremo v prihodnost, da gledamo sposte, da se nehamo razvajati po vseh mogočih temah, vse nikoli. Gledamo, kaj je bilo do leta 2019. Imamo zgodovinsko razslojevanje v družbenih podsistemih, imamo zgodovinsko razslojevanje med državljankami in državljani, kako jih obravnavamo, tudi kot banke v končni fazi, in ne razumemo, kaj je potrebno za nacionalno suverenost. Za nacionalno suverenost je potrebno domače, močno domače lastništvo, ne na način, da je zlorabljeno strani politike, ampak je slovenski denar na razpolago, na kapitalskih trgih, da ustvarjamo lastno podjetje, ki ima mednarodni potencial, da mednarodno razvijajo in ustvarjajo kapitalske stanke. Le ta je na dolgi rok porok, da je narod tako vstane. In o tem se ne pogovarjamo se o potrebnih reformah, ne pogovarjamo se o tem, kaj so ti ključni ukrepi, ki je potrebno izvesti, ne pogovarjamo se o tem, da ni pomembno, kdaj bodo naslednje volitve in kdo bo zmagal, ampak kaj bomo skupaj naredili, tako da bomo dejansko to državo, skupaj z bančnim sistemom, ima zgodovinski obseg potencijala, ne samo kapitalskega, tudi likvidnostnega, da lahko seveda na eni strani spremlja produktivne naložbe, na drugi strani pa seveda prekanaliziramo vsi skupaj, kaj del teh prihrankov, ki nanosi nobenega donosa praktično v lastništvo slovenske vodne v uspehu. Najprej pa dajmo se bolje postaviti ambicijo, da bomo spet eno od najprofundnejših svetovnih gospodarstv
in da bomo v tem delu Evrope pač otok odličnosti na vseh vidikih trajnosti. Ne samo okolje varstveno, ko bomo zasprli težko, bomo ne ničeli, bodo tudi pusti in tako naprej, ampak predvsem družbi. Da se ne bomo izključevali pri pogovarjanju, pri dogovarjanju, med generacijami, med posamičnimi instituti, koliko to zasluži, kaj je pred česa upravičen bančni sistem, da se ne bomo izključevali tudi iz nekih drugih stvari, ne? Ampak se bomo dejansko povezovali in se predvsem skupaj gibali v smeri, ki je nek skupni cilj, ki ga moramo ponovno predvideti. Ne bo pa šlo, če se bomo enostransko nagovarjali, ampak se moramo pogovarjati. To še enkrat poziv bančnega sistema vsem družbenim podsistemom, vključno s sindikati, znanstveniki, zdravniki, oblastniki in vsemi ostalimi, dajemo sredstvo za mizo opredeliti skupni cilj in biti spet zmagovalci. Meni in vsem mojim kolegom iz generacije neodvisnih profesionalcev je tega razvojanja dovolj. Koliko z moje strani, bančnice in bančnici smo pripravljeni na ta dialog, imamo pa postaje posvečeno, verjamem, da bomo danes postavili nekaj zanimivih tem. Trajnost je izjemna. Trajnost je nekaj, kar moramo živeti. Začne se z vsakim posamičnim med nami. Ali bo ljubiš v prostoru, ker ni nikogar, ali grejemo stanovanje na 20 stopinj, ali vozimo hitreje od 120 km na uro in tako naprej, to so osebne odločitve. Začnejo se vsakim med nami. In niso samo okoljevarstvene teme. Še bolj pomembne so družbene teme. Vključevanje, neizključevanje in pa korporativno upravljanje oziroma upravljanje. Na podlagi znanja in relevantnih izkušenj, ne na podlagi znanstvencev in ne pripadnosti nekim parcialnim idejam in najdovoljnim. Koliko z moje strani, uspešen dan na tem skupaj želim, da se vidimo malo. Hvala lepa.